Vesoljski teleskop Hubble je leta 1995 10 dni zapored fotografiral temno, domnevno prazno in nezanimivo regijo vesolja, a nastala je fotografija, ki jo vidite na zaslonu. Hubblov teleskop, ki so ga izstrelili in utirili leta 1990, je zrcalni daljnogled v tirnici okrog Zemlje in lahko posname izredno ostre slike. Predstavlja velik pomen in predvsem napredek v astronomiji. Fotografijo so poimenovali Hubble Deep Field oziroma Hubblovo globoko polje in je prva fotografija, ki je bila posneta tako globoko v naše vesolje. Z globokim poljem je teleskop posnel najbolj oddaljene galaksije, ki smo jih kdajkoli videli. Na omenjeni fotografiji je več kot 3000 svetlih pack in pik, ki predstavljajo vesoljske objekte, skoraj vsi so galaksije. Fotografija predstavlja našo galaksijo, ki jo imenujemo tudi Rimska ali Mlečna cesta. Zaenkrat še ne moremo vedeti, ali poleg Zemlje obstaja še kakšna druga biosfera v naši galaksiji. Starost galaksije je težko določiti, ocenjujejo, da je naša stara približno 13,6 milijarde let. Na sliki vidimo naše Osončje in vseh 8 planetov. Delimo jih na notranje planete, to so Merkur, Venera, Zemlja in Mars, ter zunanje planete, Jupiter, Saturn, Uran in Neptun. Oglejmo si Zemljo z razdalje 6 milijard kilometrov. Pale Blue Dot oziroma bleda modra pika so poimenovali omenjeno fotografijo, ki jo je posnela sonda Voyager 14. februarja 1990. Potem, ko je sonda opravila primarno misijo, torej ko je raziskala zunanje planete našega Osončja, so nadzorniki NASA sondi poslali ukaz, naj se obrne in fotografira planete sončnega sistema. Nastala je omenjena fotografija, ki prikazuje Zemljo kot bledo modro piko, komaj opazno v daljavi, velika je manj kot en piksel. In še naša Zemlja od blizu. Njena skupna površina znaša 510 milijonov kvadratnih kilometrov, od tega 361 milijonov kvadratnih kilometrov oziroma 71% površja predstavlja voda oziroma hidrosfera, 149 milijonov kvadratnih kilometrov oziroma 29% pa kopno oziroma litosfera. Poglejmo še sestavo naše atmosfere. Sestavljena je pretežno iz dušika in kisika, v atmosferi najdemo še argon, ogljikov dioksid in ostale pline. Predmet geografskega preučevanja je zemeljsko površje, strokovna je geosfera, ki je združena celota litosfere, hidrosfere, atmosfere in biosfere. Biosfera je celota vseh ekosistemov, je torej celotno območje, na katerem živijo rastline, živali, mikroorganizmi in ljudje. Izraz biosfera je skoval geolog Edward Zeiss leta 1875 in ga definiral kot mesto na zemeljski površini, kjer se nahaja življenje. Obsega litosfero do globine 4 metrov, celotno hidrosfero in spodnjo plast ozračja. Vse to je biosfera. Od deževnega gozda, puščave, gora do urbanih naselij. Omenili smo, da trenutno še ne vemo, ali poleg Zemlje ne obstajajo še kakšna druga biosferna območja. Ste se kdaj vprašali, ali ima Zemlja omejen rok trajanja? Dolgo se že sprašujemo, ali bi bilo možno življenje, kot ga poznamo tudi na kakšnem drugem planetu. Pogosto se pri tem omenja Mars. Površina Marsa znaša okoli 145 milijonov kvadratnih kilometrov, njegova atmosfera je sestavljena pretežno iz ogljikovega dioksida, temperatura pa se giblje med 25 stopinjami Celzija poleti in minus 120 stopinjami Celzija po zimi. Tudi na Marsu je dan dolg 24 ur, je pa leto dvakrat daljše kot na Zemlji. Zdaj pa ste na vrsti vi. Razmislite, kaj bi potrebovali za življenje na drugem planetu. Kaj bi potrebovali za preživetje? Zamislite si svojo biosfero. Ko jo gradite, najprej pomislite, brez česa življenje človeka ni mogoče.
Potrebujemo vodo in hrano, potrebujemo kisik in ogljik, ki se na različne načine spaja z drugimi manjšimi atomi in s tem omogoča obstoj živih bitij na Zemlji. Razmislite, na kakšen način lahko vse te elemente pridobimo, katere naravne danosti lahko izkoristimo. Zapišite ideje, prepustite se tudi domišljiji. Ustvarjajte z barvicami, flomastri oziroma pripomočki, ki jih imate doma, ter na to svojo biosfero predstavite učiteljem in sošolcem. Za navdih in ideje pa še ena slika biosfere oziroma našega doma, modre frnikole Zemlje.